Ta bo država državljanov socialnih podpirancev in to ni prava pot. Zaradi tega zahtevamo nemudoma sprejet takšnih politik, ki bojo začela ustvarjati nova, kvalitetna delovna mesta. To je prava perspektiva tudi za brezposelne. Kje vzeti denar? To preklemansko vprašanje, ki se vedno pojavlja. Od kje vzeti denar za te stvari? Ja. Ali potrebujemo Patrije? 280 milijonov evrov gre za to železje. Proti smo. Končno pogodbo. Pred dvema, tremi leti so znižali dohodnino najbogatejšim slojem. Iz 50 na 41%. Pa kaj se je zaradi tega spremenilo, razen to, da so ti gospodje dobili kar tako šenk 1000 evrov neto na plači, na produktivnosti, na gospodarskih kazalcih. Nič se ni zgodilo. Moralno porečno je zniževati davke bogatim, hkrati pa pritiskati na reveže. Zaradi tega zahtevamo na vprašanje, kje je denar, pri bogatih je denar, ne pa pri delavcih. In te reforme, ki so pred nami, te spremembe, ki so pred nami, morajo biti spremembe vrednot. Ne več na prvo mesto postavljati dobičke, konkurenčnost, globalni trg in temu vse podrediti. Vse življenje, družinsko življenje, usodo ljudi. Priložnost je in moramo izkoristiti. Vrednote, ki morajo biti sedaj v ospredju, so solidarnost. Več spoštovanja do delavk in delavcev in njihovega dela, medgeneracijska solidarnost, družbena odgovornost kapitala in varovanje zdravega okolja. S temi vrednotami dajmo spreminjati današnji dan in zagotovo bo lepši za vse prebivalce države Slovenije. Pot ne bo lahka, kajti vedno to izkušnjo že imamo. Ko postanemo nekoliko glasnejši, se oglašajo mnogi in napadajo sindikate. Nekateri, ki so šele včeraj ugotovili, kje smo sindikati, in pravim, dobro jutro, ne berite samo svojih knjig in svojih člankov, spremljajte delo sindikalnih organizacij od leta 90 naprej. Ni to isti čas kot leta 89. In za na konec. Kako nad krizo? Kako doseči tega? Dva načina sta mogoča. Z socialnim dialogom. Za to pot smo pripravljeni. Zveza svobodnih sindikatov je pripravljena iti po tej poti. Če pa, gospodje politiki, niso za to pot, če bodo to dokazali z dejanji, poznamo sindikati, svobodi zagotovo tudi drugo pot. In na to pot smo pripravljeni. Srečno. Gospod Semolič, ali verjamete, da vam lahko sploh uspe? Če ne bi v to verjeli, zagotovo ne bi bili danes tukaj. Najslabše je biti tiho, najslabše je biti jezen na cel svet in na te gospode, v pisarnah, v gostilnah ali kjerkoli druge. Moraš priti tudi na ceste in glasno pokazati, povedati, kaj misliš. Ampak danes, kot ste včeraj napovedali, naj bi prišli tudi ostali sindikati oziroma vodje. Tukaj jih ne vidimo, jih pričakujete pred vlado? Ne, to so oni napovedali, to nisem. Pa pričakujete jih saj pred vlado? To ne vem, to morate njih vprašati, to ne vem. Glavno sporočilo? Glavno sporočilo je, politiki naj spremenijo svet vrednot, za katere se borijo, to je svet vrednot solidarnosti, naj pride v spredje, boj za delovske pravice, za spoštovanje delovcev, za družbeno odgovornost kapitala, za varno okolje, ekologijo. To ne bo vrednote pri spremembi odnosov v tej družbi. To je glavna naša zahteva.